Gledalke in gledalci, lep dober večer, voščim zopet, kot ponavadi z velenjskega studia, na isti sceni še za enkrat, a z drugačnimi ansambli. Do nekaj minut čez deveto ostajamo skupaj z vami z dobro slovensko narodno zabavno glasbo. Pride ena ta mala fletna zaigratna frajtonarco iz glasbene šole Roberta Goličnika, Nika Drofelnik. Že smo jo spoznali, leto je naokoli in verjamem, da igra še in veliko bolje, kako bo izvemo v nadaljevanju. Pozdravimo seveda tudi ansambl Murni, dobro jih verjetno poznate, so že pa raj tudi tako oblečeni, kot jih poznate in v tem trenutku predajamo besedo in glas našim osrednjim glasbenim gostom, ki prihajajo iz šentjernejskega konca. 25 letnico obeležujejo letos, ansambl dobro poznamo verjetno tudi potem, da so zelo predani kraju, tako Šentjerneju, od katerega so dobili tudi eno prav posebno nagrado. Še mnogo drugih na razno raznih festivalih preko cele Slovenije, o tem v nadaljevanju, a točno o temlem kraju Šentjerneju verjetno tudi njihova prva. Ansambl Frančič je z nami in dober večer. Lepšega kraja nej, kuje Šentjern. Lepšega tiča nej, kuje Petjelen. Lepšega tiča nej, kuje Petjelen. Lepšega žita nej, kuje pšenica. Lepšega dekleta nej, kuje kranica. Lepšega dekleta nej, kuje kranica. Lepšega tiča nej, kuje pezdurka. Lepšega dekleta nej, kuje podgurka. Lepšega dekleta nej, kuje podgurka. Hribanej, kuje naš griček. Boljšega vina nej, kuje naš cviček. Boljšega vina nej, kuje naš cviček. Lepšega tiča nej, kuje Petjelen. Lepše lepšega kraja nej, kuje Šentjern. To je oddaja Najvižja, dober večer še enkrat, v tem trenutku pa že pozdrav našim prvim in osrednjim glasbenim gostom. To so ansambl Frančič, družinski ansambl z dolenjskega konca. Dober večer. Dober večer. O Šentjerneju, tudi o šentjernejskem petelnu. Ja, tudi mi imamo kar neke pesmi o našem kraju. Mi smo ponosni na naš Šentjernej, na naše občino in se radi, ne sem pohvalil, ampak ponosni smo na naš kraj in tudi pesmi imamo neke posvečene o našemu kraju. Zakaj je Šentjernej kraj, kamor bi naše gledalke in gledalce povabili? Pa od vsega prosim, ne vem,
ena znamenitost ali pa eno lepo mesto? Predvsem imamo dober fiček. Cviček, v redu, dober pašek, petelno, očitno. Ja, potem pa konjske dirke, kartuzija pletarje. Wow. Tako da veliko konjske dirke, to pa nisem vedel, da še... Ja, seveda, konjske dirke aktivno. Imamo. Ja, hipodrom, kasaške, kasaške dirke, no, super. Tako da že čez stoletna tradicija v našem Fantastično. Kraju. Vi? Jaz bi rekel isto kot Matjaž, ne, zaradi cvička. Zdaj, če on že začel, bom je še končal s cvička. V redu. S cvička se šentjernecki razlikuje, ne vem, od mokronoškega. Cvička? Ja. A se, naši boljši. Ja. No, pogledajte. Tako pa vem, cviček je cviček, ampak se pravim, šentjernecki je najboljši. 25. Smo imeli tudi dva kralja celo. Resno? Dva kralja cvička sta prihajala iz še aktualnije, aktualnije še vedno šentjerneja. I pa lanski je bil tudi, ne? Pa niste vi. Ne. Čeprav imamo mi tudi svoj cviček, ne? Aha. Ampak ne, kralji pa ne. Ja, nič ne vidim. Mi ga spijemo prej. Čakali, bomo da bi nas zdravili. Bomo potem v eni pesmi povedali v tem, ko bomo pesmi v Martinu. Prav, ansambl Frančič, 25 let glasbenega ustvarjanja. Mali Abraham, letos doživimo očitno skupaj. S tem, da vi ste začeli že malo prej, ne? Ja, mi smo mečka naprej, no, ampak v glavnem to leto se štejemo kot 25 let ansambla, ne. Tako smo začeli skupaj s ščerko, sinom in tole še kar traja. Do zdaj smo posneli že čez 50 tudi pesmi svojih in kar še vedno igramo. No. Tudi zgoščenke? Tudi seveda zgoščenke. Zdaj imamo še dve pesmi za posneti in bo peta končana, ne. Tako da bomo še kaj, še vedno stvarjamo. Se bo to zgodilo oktobra, ko napovedujete koncert? Ja, upamo, da bo takrat, ko bomo imeli koncert, v obletnico, to naj bi bilo 20. oktobra, da bo takrat končan tudi naš ta CD, da bomo potem to malo pokazali tudi našim poslušalcem in gledalcem. Malo smo vam zdaj namignali, o čem bo danes tekla beseda, ostanite z nami, igravamo v tem trenutku ansambel Frančič. Srečno spet pridi nazaj, edino, kar si želim. Srečno spet pridi nazaj, edino, kar si želim. Veš, da se za te bojim, mnogo jaz.
večno spet pridi nazaj, edino, kar si želim. Bojim se zate in ansambel Frančič v studio oddaje Najviža. Me veseli, da ostajajo z nami skupaj tudi šentjernejskemu Petelno. Če vas zanima, kako izgleda, a je originalen? Je. Kdo pa je avtor? Bilo je po naročilu narejeno, tako da... Nisi sam narisal? Ne, to pa ne. V redu, prav. To je tudi maskota naše občine, ne? Imamo tazga velizga petelina in točno taka slika imamo mi tudi v tle umehu, ne? Ja. In skratka tudi v grbu šentjernejske občine je petelin, tako da nam ta petelin kar veliko pomeni, ne? Imamo tudi petelini dirke, ne? Res? Ja. A nimajo petelini rausov? Maje tudi, ampak mi imamo petelinje dirke. Tečejo. Tečejo. A res? Na konc čaka, dva pa dva tečeta, na konc ga čaka taka gola... Giljotina. Gola kokoška, ne, ušopana. O Boga. In kjer prvi pride zmaga. Ne moram verjeti. Ja. Katere živali so potem hitrejše, petelini ali konji? Zenke če konji. A res? Ja, ja. Aha. Tudi tradicija je daljša, ne? Čeprav petelin se zna tudi kar fajn pognat. O, seveda se zna. Dovolj o petelinih. O vaši glasbeni, lahko rečemo, že kar tradiciji, 25. leto zdaj teče. Katera skladba vam je takole prva, ki se vam zavrti v glavi? Ja, kar če pogledate veliko skladbi, za nazaj. Kaj pa vem, veliko skladbi smo dali skozi v našem. Nam so kar vse to lepe, tudi zdaj ti, ko igramo tole, tata Bojim se zate, ki smo igrali na Graški gori že leta 2003, pa je prijetno poslušati. Ne? Najbolj smo prepoznavni še vedno po šentjernejskem petelinu, pa Kruh in sol, pa kaj pa vem, kar nekaj teh skladbic je. Ne? Tudi zdaj v novejšem času Poročne sanje, ki smo jo tudi igrali na Polka Valčku, pa še nekaj, ki bomo slišali v nadaljevanju. Tradicija, ja, točno to. In dosežki ansambla tudi v tokratni oddaji Najviža, ker boste, oziroma ste za danes, izbrali takšne skladbe, ki vas nekako spomnejo na kak lep festival. Seveda, ja. Zbrali smo pač pesmice, no, skladbe, ki smo jih igrali na festivalu. In pa seveda tudi nekaj novejših že, zadnje dve, tri leta, no, stare. Tako da, take, ki še poslušalci niso slišali, mislim, videli. No. Vam tale svet, Martin, v nadaljevanju kaj posebnega pomen? Ja, seveda, vse je povezano spet z našim cvičkom, našim martinovanjem. No, je pa zra Martina tako, goska, ne petelj, ne? Ja, to pa je, ja. Takrat pa bolj pač gredo goske in pa račke na našem koncu, ja. So pa pač petelini malo privilegirani, no, da jih ne ošopamo. Sveta žival petelj na šentjernejskem koncu, ste slišali. Do konca oddaje Najviža ostajajo z nami srednji glasbeni gosti, ansambel Frančič. Zdaj nam zaigrajo v Svete Martinu, potem pa predajamo besedo našim najmlajšim. Kdor te obrezal, spomladi je lepo, skrbno jih privezal, okopal z veslo, škropil celo leto, se trudil se dni, jeseni bo grozdja polne kadi. Vinogradu delat res je težko, vince popiti lažje je to. Družba je zbrana, prepeva glasno, Martina že čaka, da krstil ga bo. Sveti Martin, krstil boš vin, prišel prepozno si. Sveti Martin, smo čisto žehtin, so že prazni, sodil si. Drugo leto pa spet se vidimo, pili do takrat bomo le vodo. E, pošljoš, ko boš enkrat pil, jav na bom, mamar znije. Delat res je težko, vince popiti lažje je to. Družba je zbrana, prepeva glasno, Martina že čaka, da krstil ga bo. Sveti Martin,
krstil boš vin, prišel prepozno si. Sveti Martin, smo čisto že hin, so že prazni sobi vsi. Drugo leto pa spet se vidimo, pili do takrat bomo le vodo. Drugo leto pa spet se vidimo, pili do takrat bomo le vodo. To je ansambl Franči z nami v oddaji Najviža. Kmalo pozdravimo Niko Drofelnik iz domače Paške vasi. To je ena lušna vas v okolici Velenja. Če ne poznate, vabljeni na ogled, ker vem, da so tam doma dobri ljudje. Še predtem, Vera in originali, kje so tiste pesmi? Obiščem rodno vas, čas, tisoč podob, tako jo živi, izbici te bavi. Na omari prašna vsa, še je njegova harmonika, vse od takrat, ko on je očel, ni je nihče robe vzel. Jo zatajil slovenski je rod, tujcu se klanja bozot. Ki so tiste pesmi, ki je dit igral, so očle v pozabo, s njim, ko je on zaspal. Ki so tiste pesmi, jih res utišal je čas, vendar brez njih je prazen moj svet, zato igral jih bom jaz. Ki so tiste pesmi, jih res utišal je čas, ostanite z nami, to je oddaja Najviža. V tem trenutku pa k enemu znanemu obrazu, že smo jo srečali v našem studiu in lep dober večer ponovno. Niki Drofelnik, kako si živjo? Fajn. Si v redu? Koliko časa je zdaj minilo, odkar si bila nazadnje tukaj? A si kaj eno si štela? Eno leto. Eno leto? Aha, in kaj se je zdaj kaj v tem enem letu spremenilo? Nič. Nič? Nič boljš ne greš harmonke? Ja. Veš da je. Koliko pa kaj vadiš? Pol ure, pač ne na vsak dan. V redu, prav. In kaj ti gre bolje? Valčki, polke? Oboje. Kdo ti je v družini tako največja spodbuda za to, da Nika vadi? Mami. Mami, a? A te kdaj tako, ti kdaj reče, Nika mogoče bi pa lahko malo več vadila? Ali ti raje reče, Nika, dej že odlož to harmonko? Nika več vadi. Kako? Nika več vadi. Več vadi. Katere skladbe so ti zdaj najbolj všeč? A imaš kak priljubljen narodno-zabavni ansambel? Nič. Bo to tvoj ansambel? A bi ga imela? A bi bila šefica, ne? Dej, a nam boš ti zdaj le nekaj lepega zaigrala?
Katera bo prva? Le spomin, deklica pa... Super. Dobro, to je na to za zdaj. Na avtocesti. Na avtocesti, ampak najprej gremo na valček. V redu. Nika Drofelnik je z nami v studiju oddaje Najviža in Le spomin, deklica. Izvoli. Odlična Nika Drofelnik iz glasbene šole Roberta Goličnika je z nami. Le spomin, deklica. Fajn ti je tole šlo, a? Je bilo v redu? Tak. Tak. A je bilo kaj narobe? Jaz nisem čul. Mal, v redu, dobro. Jaz nisem nič slišal. Kdo te je navdušil za glasbo? Si mi to že kdaj povedala? Sama. Sama? Aha. Pa prav harmonika ti je bila najbolj všeč. Res. Ni bilo nobenega prijatelja, ki bi te očaril, kaj ga fanta s kitaro, a? Z bas kitaro. Ne, s flavto, palčkami, nič, harmonika. Zakaj pa harmonika? Ne vem. Aha, ker ima to gumbov, da lahko dosti pritiskaš. Katera stran, to ponavad vprašam, na katero stran je težje igrati? Na tato. Na tato. A zato tudi tukaj vidimo neke številke? Ja, kaj. Kaj pa pomenijo? Da vem, kje pritisnat, pa kjer prst. Aha. Se pravi, če bi zdaj na ta gumb pritisnala, bi pritisnala z drugim prstom, ja. Se pravi, s kazalcem. V redu. Ali pa, če, če je tak sam napiše, pa označi, da vem, kje pritisnat. Pa da znaš pa tudi vaditi, a ne doma. Ja. A to ti Robi napiše? Robi ti kar po tvojih harmonke takole kraca. A ti mu dovoliš? A res? Ja, no, Robi. Nič, katera je še druga, ki nam jo bo zdaj igrala? Pa ali pa nam moraš nekaj povedati, kje si bila, kje si nekaj osvojila? A? Gremo na avtocesto prej? Ja. Dejmo. Nika Drofelnik je z nami iz glasbene šole Roberta Goličnika in avtocesta. Thank you.
Odlično. Najbolj vesni učenci glasbeni šol s harmonko se seveda udeležujejo tudi tekmovanj, tako kot so festivali narodno-zabavne glasbe, grejo tile ta mladi, ki tole pač obvladajo vrstne rede prstov na tekmovanja. In Nika je že bila na enih tekmovanjih, a drži? Na... Kje si že bila? Avseniku. Zdaj na zadnje, a ne? Ja. In si prejela kaj? Bronasto. Čestitke. Si bila vesela? Ja. Ja? Ali si hotla zlato? Bronasto pa zlato. Dobro, ampak veš, kako pravijo, počasi se daleč pride. A, to je pa tudi res. Sicer koliko zdaj, harmonko igraš 2 leti, a ne? Pa te je že kdaj takole vmes, ki vadiš in vadiš in se trudiš, te res ni nikoli zamikalo, da bi za kateri drug inštrument prejela? Nič. Razen za sintesajzer. Sintesajzer? Ja, pa se že ga učim. Aha, fajn. Kaj pa potem klavirska harmonka, glede na to, da ima podobne tipke, kot sintesajzer? A, to pa ne. V redu. Kako bi se imal... Ko ima več basov, pa bolj male, pa rabiš bolj... Pa sad ti imaš tanke prste, po mojem ne bi imela s tem problemu. Ha? Okej, jaz vem, da je v Paški vasi ena zelo fajn veselica polet. Ja. A si že kdaj stala na tem odru ali pa bi si želela tudi zabavati tam ljudi, domačine? Ne bi, ne bi. Ampak dobro, rekla si, da bi pa imela svoj ansambel. A že imaš kaj tako v glavi, kako bi se imenovali? Ansambel Nike Drofelnik, a? Ne bi, ne bi, v redu. Janč, a si kaj povedala sošolcem, da ti danes tukaj nastopaš v najvižji? Ja. In te gledajo? Ja. Daj vam tja pomahati. In jutri se vidite pri pouku, a ne? Kaj je prva ura, matematika? Ne, športna. O, naporno za zjutri, a? Ne, gli. Hvala lepa, da si prišla, dober vat, fraj tonarco, pa prid kmalo zopet. Srečno. Adijo. Čau. Nika Drofelnik je bila z nami iz glasbene šole Roberta Goličnika. V tem trenutku pa ja, lahko naredim eno prekrasno navezavo. Gre v bistvu za TV premiero videospota. Ansambla Šepet. Robert Goličnik seveda tam prepeva, ta ansambl tudi vodi z njimi, so ustvarja. Eno krasno zgodbo so poslali v svet narodno-zabavne glasbe. Zdaj, če spremljate kaj oddajo Slovenski pozdrav, potem veste, da se to pomlad v tej sezoni ansambli borijo za mesto v finalu Slovenske polke in valčka, ki bo 31. maja v poletnem gledališču Studenec. Proti hudi konkurenci jim žal ni uspelo se prebiti v finale, a ne malo sklad. Tako polk kot tudi valčkov je ušesa poslušalcev doseglo šele potem, ko... Naprimer, tudi niso prejeli priznanja kakšne strokovne komisije. Zato odločite vi Ranjeno srce in ansambl Šepet. Nočem govoriti, besede so vse odšle, čas je pozabiti. Ljubizem mora proč. Pozdrav.
gre, a ostane ranjeno srce. Pozabljeno bo vse, da si del vse in vse so vsi. Pride in se gre, a ostane ranjeno srce, ranjeno srce. Krasen valček ansambla Šepet je bil tole, oddajo pa nadaljujemo z naslednjimi glasbenimi gosti, ki so Murni in od valčka k polki Super kmet. Se jaz na kmetijstvo, ker fajn spoznam, problem pa imam, steklen ne znam. Bi eno prkutno za svojo vzel, čis je ji dal in rad jo mel. A kak se obrnem na robe je, od mjene v stran, pobegne jo vse. Noben osvajat me ni učil, ne vem, če kako bom dobil. Ljubca moja, jaz sem super kmet, mam štiri polne sodel gled. Štali pa že 30 mam glav, 10 je pikov, 20 pa krav. Od subvenci grato sem bogat, bi zdaj se še oženo rad. Srečna tista, ki me ujela bo, ki rej smo dober šlo. Pa se mi smeji, neč ni važen, kak si je maš, če me osvojit ne znaš. Trajlali, oj trajlala, dar per mje neč ne vela, bi koštal, te se stoji, ta enaj spati. Trajlali, oj trajlala, dar per mje neč ne vela, bi koštal, te se stoji, ta enaj spati. Murni so tole v tokratni oddaji najviža, ja, kar nekaj časa jih ni bilo, ampak zdaj so tukaj, živi in zdravi in celi in še višji. Višji ne, mogoče malo širši, ne po višji. V redu, prav, dobro, če nadaljujemo s tem, malo širši, ne zdaj, ampak ste pa razširili ne zasedbo, ampak družinsko stanje pa. Ja, 50% Murno je razširili svojo družino, bi tako rekel. Sma si ustvarila družina, no, z bratom, no, če ker tako povem. Ja, in vajni sta švercali ljubenica, ali kako ja, takrat, se po vas ja, ko si nas na zadnji videl, so dobesedno še bile noseče, v bistvu, ja. Tak bi lahko rekel, da so ljubenice švercali. Lepo, mislim, čestitke. Mladi očka, aha, a si imel planu, da bo to tako hitel? Ja, veš že, ja? Treba mlad začeti. Ne bi ti zdaj veril čisto od začetka. Ja, je fajn, tako. Koliko je vaša poprečna starost? Poprečna, mislim, da nekje 21 let, 22. Kome? Ja. Tles bo pa že več. Ne, 23 bila. To se je naučil odgovarjati in ste prve intervjuje. Ja, to ste že. Začelne. Koliko je bilo to časa nazaj? Zdaj pa ste že nekaj, kaj, 5 let sigurno? Ja, bo že kar 6. Šest? Ja.
Fajn. Ja. Zdaj v teti zasedbi, ja. Dobro, pa se zasedba, a se je kaj spreminjala sploh? Mi vas poznamo take že skozi. Bistveno ne, prej smo bolj tako Oring začeli, bil drug basist, tak da. Odkar pa Oring delujemo skupaj, smo pa ta zasedba, ja. No pa pejmo k temu basistu, ki je pol prišel malo kasneje, ampak je zdaj Oring član. A si ti mislil, da Murni to kresno mislijo s temi outfiti in z načinom igranja, ki ja, si zdaj, k njim prišel? Smo pač mi začeli, še tega ni bilo, ne? Ja. Pa smo pa nekako skupaj ustvarili. A se pravi, da si ti to prinesel ansamblo? Ne, jaz nisem prinesel, skupaj smo pač. Lepo. Rekli smo, nekaj moramo biti malo drugačni. Uh-huh. To bomo igrali, tak da. Neko pot smo začrtali. In se je tole obneslo? Ja. Ja? Tak se je vse izkazalo, da ste zadovoljni? Ja. Kje se vam to najbolj vrača, oziroma kje so tiste največje potrditve, kar se vas tiče? Je to, da nas ljudje podpirajo, to je nekaj največjega, pol pa tudi, da nas kličejo, da so radi v naši družbi, da igramo za njih. Se mi zdi, da to je največ. No. Ja, niso samo tako, da bi izdali tiste prve skladbe, koliko zdaj 6 let nazaj, ampak ustvarjajo tudi nove, tudi krasne videospote. Vabljeni, da si jih pogledate na družbenih platformah, a ker so danes z nami, jih pač moramo izkoristiti, da vidimo to, kar pač tudi v živo zgleda. Grablica, ne tako stara, lanska, ne? Ja, ja. Lanska, ja, Grablica. Sedanica, tako sim, darva sa šprica, lepe ravne so redi, baš jasno problemi ni. Cili mokr sem od Švica, prav bi prišla mi grablica, grabel bi se rad znebil, jedno bom dobil. Pa sem se v Šentjur odpravu, cajten gih oblas objavu, kira grable fajn vrti, del permjen takoj dobi. Pa se jena je perjavla, me takoj obživce spravla, sem geštel pogledujem. Pa sem bil pečen, je grabla, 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 na konc je pa zagrabla, sma skočna mal seno, je kak je lušten blo. Je grabla, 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 na konc je pa zagrabla, grabla, zdaj mam jo kar doma, je moja ženkica. Je grabla, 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 na konc je pa zagrabla, sma skočila mal seno, jej kak je lušten blo. Je grabla, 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 na konc je pa zagrabla, zdaj mam jo kar doma, je moja ženkica. Gih oglas objavu, kira grable fajn vrti, del permjen takoj dobi. Pa se jena je perjavla, me takoj obživce spravla, sem geštel pogledujem. Pa sem bil pečen, je grabla, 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 na konc je pa zagrabla, sma skočila mal seno, jej kak je lušten blo. Je grabla, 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 na konc je pa zagrabla, zdaj mam jo kar doma, je moja ženkica. Je grabla, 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 na konc je pa zagrabla, sma skočila mal seno, je kak je lušten blo. Grabla, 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 na konc je pa zagrabla, zdaj mam jo kar doma, je moja ženkica, zdaj mam jo kar doma, je moja ženkica. Murni in Grablica, me zanima, glede na to, da ste zdaj brata novopečena očka, starša, a je bilo tako tudi v praksi, kakor pojete? Ja, je bilo nekaj podobnega, ja. Ja? Tako, smo tudi besedilo bolj potem tudi posneli, tako da. V bistvu tudi video spot je bil namenjen tudi nama, ko smo zdaj očeta. Ostajate, kar se tiče glasbe, kar z istimi avtori, ne? Bolj kot ne, ja. Ja? Bolj kot ne smo kar... Kdo je tist, ki bi ga izpostavili? Ktera? Ja, vsi so, vsi, tak bom rekel, s tremi največ sodelujemo, to je Vera Šulinc, potem je Bojan Lugarič, pa Igor Podpečan. Delali smo tudi z Lesjakom, pa še z določenimi, tak da. Glede na to, da imate zelo razvit svoj stil, oziroma ste kar tako usmerjeni, na kak način vi zvenite, na kak način ustvarjate tudi, kaj želite v končni fazi ljudem povedati, so skladbe po naročilu ali vam jih avtori sami pošiljajo? Ja, določene mi povemo,
ko bi radi imeli določene, pa zdaj, bom tak rekel, avtori nas že kar dobro poznajo in točno vejo, ko mi hočemo imeti in potem tudi tak naredijo. No. Tako da zdaj, glih s to skladbo tole, zdaj je spet bilo nekaj na nov, no. Je v bistvu Eva Šulinc melodijo naredila, pa se je kar dobro odrezala. Ta, da, a to je verjetno tudi en poseben dosežek za ansambl, ko te avtori kontaktirajo, da imajo nekaj prav zate. V bistvu ne, sej, mi v bistvu jim naročimo komad, ne. Okay. Mi jim naročimo, ampak mi jim nikoli neč ne rečemo tole točno nared, to od začetka, ko smo hoteli iti neko pot, smo jim rekli tole pa tole naredite, zdaj pa to malo drugače, zdaj pa mi rečemo naredite en komad, oni pa potem stalno presenetijo, no, in naredijo nekaj dobrega. Nikoli ne oporekate? Pa se zgodi včasih, če na kaj slučajno ni, ampak to je zelo malkrat, no. Super. Murni ostajajo z nami, ne špilajo samo polk, ampak tudi vaječke brata en prvi, oziroma zdajle naslednji. Ko sem majhen bil, mi je lušten bro, pol pa mama šla, je v bolenco. Od takrat naprej ni se dal več spat, drugo žerjal. Se je mali brat, bolj ko rasla sma, bolj je bilo sumljiv, jaz sem pridn bil. Pa nagajil ziher bolenci, so kaj za meštral, mami so domu enega druga dal. Isti ata, ista mama, ko obrneš brata sma, en je črn, drug je blond, skor za dan se skrigava. Ista mama, isti ata, mi dva čist različna sva. Saper muski nama grata, tam se ista kri pozna. Saper muski nama grata, tam se ista kri pozna. Murni so z nami in brata, sej verjetno ste jo opazovali in verjetno že kar cel življenje poslušata. A sta vidva res od istih staršev? Nisi edini, ko to sprašuješ. Ja, res je, velikrat na to, ker sprašujejo, ker pravta, da sta si bolj basist pa klarinetist podobna, ne? Ja. Ko vsi rečejo, ja, sta dva brata v ansamblu. Mhm. Ampak ni res tako, da vsi tisti, ko ne vete, mi od vas smo prava brata, no. Naj bi bila. Pa je muzika res tisto edino, dobro, tako bolj poglavitno, kar vajo tako povezuje in dela neko vez med vama? Pa tudi od malega smo se tudi, kaj smo, s pecikli smo se dosti skufurala pa to. Ja. Razni športi, čeprav nama ni najbolj videti. Ja. Tako da tudi po karakteru smo si kar dosti podobno. Smo tudi vsak po svojem malo termostav čas drugače, pa glede muzike, fajn sodelujemo tako, da res tist, kar je
zunani vides je najbolj, kar najo loči. No. Sem že prej rekel, da so Murni pridni, da delajo videospote, tudi skladbe. Zdaj naslednja je najnovejša, lahko rečemo, ja, pri stari mami. Stari mami, tako je. Katera je zdaj stara mama? Čigava je od vas štirih? Staro mamo smo dali v bistvu tako, da bi bila od Elisa pa Denisa. Aha. V videospotu bomo tudi videli, tako bi rekel, odlomek iz otroštva, kak je bilo, kar sta bila majhna. Super. Malo nagajiva, tako da. Fajn. Se pustimo presenet. Snemate video spote, ne? To vam je ja. Pomembno, ne ja, gre to ja, mimo vas. Ne, ne, to je pomembno, da se malo predstavimo tudi. Pa da kako hudomušno špičimo tudi kako idejo. Me zanima, kako vas mlajša populacija jemlje. Se verjetno naročniki so vse en starejši, ne? Pa vse sorte je. Odigramo od 30 letnic do 80, do zlatih porok, do vsega. Ja. Tako da najbolj navdušen so pa tisti, ta nalta majši. To pa verjamem. Ja, čeprav ja. Pravijo, da je najmanjše najtežje prepričati. Ja, to bi rekel. Tako da to je eno posebno priznanje. Nam to res nam kar ratuje, kako bi rekel. Uh-huh. Zdaj tudi gledam po spletu, veliko nam pičajo, devajo posnetke od otrok, ko pojajo naše komade. Naše skladbe. Zdaj glih je bila ena punčka, ko je, ne vem, dali smo, ne vem, v sredo je bilo en ten, kar smo dali video. Že pri stari mami pela. Ja, in je že pri stari mami, mislim, da kar že naslednji dan ali celo čez dva dni cel komad odpela, svetovno. Se posnela. Lepo. Tada. In kar čestitamo. Pejte to pogledati, Murni so aktivni tudi na spletu, sicer pa v tem trenutku spoznajmo tole staro mamo. Bil sem še majhen škrat, ko sem imel že rad svojo drago babico. Pa me je ahtala, žganke mi kuhala, si sem razjezujo. Nač nisem bil parmir, rekla je ti hudir, zdaj te bom namahala. Mulc nagajil, sem keuder se skril, da ne bi jih orit dobil. Par stari mami, potuha je doma. Pognarja zmanjka, ga stara mama da. Glava me boli, par stari mami, potuha je doma. Ko grem na randi, mi ona auto da. Je super babi, nikol mi ne teži. In je presrečna, ko je zašpilam ji. Evrčke už pa rozda. Tud, če imam kak problem, prvo ga njej povem, mjen sorodna duša je. In to se ve, veselo srce, pa tud pojerbo sem od nje. Par stari mami, potuha je doma. Kognarja zmanjka, ga stara mama da. Bilo skuha, govejo župo mi, ko da bi vedla, ka glava me boli. Par stari mami, potuha je doma, ko grem na randi, mi ona auto da. Je super babi, nikol mi ne teži, in je presrečna, ko jaz zašpilam ji.
Takšna je in tako je pri njej, pri stari mami od Murnov. Kakšni so zdaj načrti za naprej? Ja. Koliko je sezono? Polna, vse je razprodano. Vse je razprodano. Ne, imamo kar nekaj špilo, sicer pa leto smo se Murni spet malo odločili, da se bomo pojavili na parih festivalih. Super. In tada smo začeli že malo trenirati, no? Za poletne mesece. Kje se vidimo? Ja, mislim, da bomo šli na Števerjan. Letos, čeprav smo tam že bili, ampak ljudje... Tam so bili tudi zelo uspešni, ne? Ja, tam smo bili celo zmagovalci, enkrat na Števerjanu, to mislim, da je bilo 2015. 2016, ja. 2016. Ampak vsako leto imam en kup klicov iz tistih koncov, ljudje kličejo, kaj je Murni, bote prišli, kaj je v naše konce. Zdaj pa letos pa smo malo pogledali termine in takrat smo si rezervirali, smo rekli, gremo letos tudi malo pogledati ja dol na... italijansko stran. Ne morem im tega vprašanja, če se vračamo leto kaj, 2015, Števerjan? 2016, ja. 2016, ok, zmaga je bila, kar nekaj nevoščljivosti se mi zdi, da med ostalimi narodno-zabavnimi ansambli. A je še zdaj kaka posledica? Prav je, vsaka promocija za nekaj dobra, ne, in vam je dobro prišla. Ja, slišal sem, da je bilo tudi nekaj nevoščljivosti, ampak osebno do mene ni nič kaj prišli, to je vsak je nekaj rekel, ali koliko, tada jaz se nisem nekaj tudi ne obremenil no, s tem. No, je v glavnem potrebno, da imate rdečo nit, da ste na kupu potegnete, ste skupaj ja, in močni. Pa, ja, to pa, sigurno. Skupaj smo najmočnejši. Sicer pa zmaga, mislim, jaz vam jih obetam še veliko, sploh zaradi tega, ker imate realna besedila, se mi zdi tudi, da jih je zelo premalj v dan današnjem času, kaj pa vi mislite? Ljubezen izkazujemo, se mi zdi, ja. Da na tisoč in en način o eni stari mami pa ne znamo povedati. Ne? Ja, bila si kar dobro ugotovil. No. Ja. Se zato pa tudi delamo malo bolj take izvirne besedile. Hvala lepa, da ste prišli. Pridite zopet kmalo, ker vas malo gledalci radi. Še eno zaigrajo in to je Kmečka Polka. Kmalo zatem tudi naši srednji glasbeni gosti ansambl Frančič z Dolenjskega konca. In še pred tem... Video spot ansambla Vikend, njegov valček verjetno poznate, Osvajam te in se je uspešno vrstil v finale Polke valčka 2019. Zdaj pa Murni, izvolite.
znana vrata večer, spet pojavi se znani nemir. Tebi, ljubica, grem u vas, da bi delal si kratek čas. Če še okno odprto ne bo, dobro vem, da storila boš to. Ko igrati ti bom začel, melodijo zapel. Osvajam te, večerem sem. Prisluhni glasbi srca, boš potlej moja morda. Osvajam te, večerem sem. Do zgodnih jutranjih ur, kot trubadur. Si bom jutra očel, sam pri sebi si pesmi bom pil, hrepenenja mi silni čar, spet zvečer na obo glasbe dar. Vem, da okno otprto spet bo in da nama bo zopet lepo, po igrati ti bom začel, melodijo zapel. Srca, boš potlej moja morda, osvajam te, večerem se, večerem se, do zgodnih jutranjih ur, kot trubadur, do zgodnih jutranjih ur, kot lepa pesem ansambla Vikend je bila tole. V tem trenutku pa z nami zopet ansambel Frančič in Kosinom zaigrava. We'll be right back.
Nič slučajno se ne imenujejo Frančič ansambel, seveda, ker je večina njih takšnega priimka. No, a je večina? Ja, ha? Je večinoma, ja. To je moj oče, Slavko Frančič, ja? Pa moj brat, Matjaž Frančič. Pa harmonkar Kristjan. Pa harmonkar Kristjan, ki ni Frančič. Tako? Jaz imam pa samo še vmes še en priimek rolih. No, na to tako. Sem ciljal. Ja, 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 ja. Tako. Od Dana. Od Dana. Ampak priimek je ostal zaradi ansambla? Pa ne vem, tako smo se takrat odločili. No. Aha, fino. 25. leto teče. Ja. Družina je zelo povezana. A je bila to takšna vzgoja? Ja, tudi moj oče bil muzikant, znan ljudski godec tam pod Gorjanci in to je potem prenašal na mene, tudi te navade na ohcetih, recimo to še vedno, mi vse pokažemo, recimo tudi zdaj, ne? 700 jih je. 700 že porok. Čeprav igramo tudi Veselice in Abrahame in vse, imamo tudi svoj zabavni program, ki ga tudi sami vodimo, ampak največ nas kličejo za poroke. Tudi najraje igrate te? Tudi, dogodke. Zelo radi imamo to. Tudi čez dan spremljamo poroke, tako da... Tukaj se najbolj najdemo. Tudi sicer vas družina zelo takole podpira, ste povezani? Ja, seveda smo povezani tudi, zdaj imamo že četrti rod naših glasbenikov, ja. Ki bomo zdaj malo pomahali, ja, ne? Ja, bomo pomahati, ja, seveda. Tako, nas ker nas zelo spremljajo, tako in upam, da bodo oni nadaljevali tradicijo našo naprej. Upate, sicer... smo se pred oddajo že pogovarjali, da nekaj pripravljate skupaj z njimi. Ja, tako je. Posneli bomo vsaj ne dve, tri skladbice. Že danes smo jih pripravljali samo, pa nismo mogli tako na hitro se posneti. Ja. Tako da upam, da bomo v prihodnosti posneli ne dve, tri pesmice, tudi s Tamalimi kot družina Frančič in bomo prišli k vam pokazati to. A še zmeri zahajate v studio Petra Finka? Ja, še vedno. Mentor, podpornik? Tako je. On nam pomaga tudi kot mentor, sveda in vse posnetke, kar smo jih do zdaj posneli, smo jih pri njemu. Ena lučna nagajiva polka v tem trenutku. Tudi mlajši populaciji mogoče bolje znana in ansambel Frančič. Me gledal je, kot gledati me ne bi smel in polna usta sladkih je besed imel. Govoril je, da bi on za me pravi bil in levo roko spretno je pod mizo skril. Je rekel, da najlepša sem, kar jih pozna, pa da bi jaz sino najlepši par bila. Da noro se zaljubil moje je oči, povedal je, ko spil je že kozace tri. Se zaljubil moje je oči, povedal je, ko spil je že kozarce tri. Mi šepetal je, da bi k meni hodil vas, potem preširna recitiral je na glas. Govoril šale je, da slišal bi moj smih, osvajal me, da bi zapeljal me v greh. Na koncu vprašal je, če malo ven bi šla, sem glasno rekla ne in še odkimala. Je nekaj zamrmral, pogledal me grdo, jezno je ostal, ljubezni konec je bilo. Je nekaj zamrmral, pogledal me grdo, jezno je ostal, ljubezni konec je bilo. Me gledal je in ansambl Frančič, Matej Kocijančič, krasno besedilo, pa se je že ne malokrat zgodilo, da tekstopisci pišejo bolje v bistvu za žensko. Moški. Ja, kaj pa vem, najbrž, ne? Ja.
tudi take ljubezenske zgodbe, pa to ne, so nekako pisane bolj ženskam na kožo kot moškim. Ali pa si ženske pustite toliko besede v usta polagati? Ja, ma, ne vem, no, mogoče izhajajo, no, iz situacij, ki se dogajajo. Tale dva priimka, prej mi je ostala ena nejasnost. Kako se vi pišete? Auber. Aha, se pravi, tole ni ta relacija. Ne, ne. V redu, prav. Je noč, sem mislil, da bo zdaj tema pogovora nanesla na to, da ste še bolj družinsko povezani. Ja, mi smo tudi Kristjana vzamel kot za svojega, ne? Ja. Prijatelji smo bili že prej in zdaj smo še bolj. In to moramo skupaj držati, pri glasbi moramo biti skupaj. Ne? Uvodoma smo govorili o tem, napovedali, da skladbe, ki nam jih danes igrate, so mogoče tudi festivalski dosežki. V nadaljevanju Bele krizanteme, Vurberška? Tako je, to smo igrali na Vurberku že leta 2006. Zelo lepa skladba, ki smo jo tudi potem veliko kot radi, še zdaj radi zaigramo. Ne? Kaj vam dan danes pomeni v festivali? Tudi smo se prijavili še na Polka Valček pred 2 leti. Drugače pa zdaj, ne vem, ne hodimo več toliko, ne, po festivalih. Kakšen poseben razlog? Niti ne, kaj pa vem. Le, včasih se ansambl mora za promocijo od kraja najprej na festival, da se malo pokaže. Ne. Ne vem, potem pa. Lepo je tudi dodala, ne, da date prednost drugim. Seveda, zdaj je veliko tudi mlajših ansamblov, ki se radi pokažejo in pač tudi dopolnjujejo v tem, ne, tako da dajmo pač. Pa že 25 let je tudi za tako, vami, ne? Tako, tako, ja. Prav, pa gremo do telih belih krizantem vurberških pogledati, če še kaj dišijo, gotovo da. Prosim, da bi že pozabila, vendar sa bolečina hodi za menoj. To je ansambel Frančič in še preden se poslovimo, morda povabilo na prihajajoči dogodek, čeprav je še kar ne oddaljen. 25 let boste proslavili. Ja, to moramo, ker smo že tukaj, nismo 20, smo rekli, pa 25, malo bolj tako naredili en koncert, ki bo 20. oktober, tam prinesel še turnejo.
s našimi gosti in tudi z našimi pesmimi v teh 25 letih bomo naredili malo preseka. To bo že začetek potem nove sezone najvišja, tako da povabljeni, da še takrat tik pred zdajci magari povabite. Pa ta male predstavite, ne, da skupaj zapojete. Tako je, pridemo enkrat z družino, vsi skupaj s našimi štirimi najmlajšimi muzikanti. Hvala za danes, lepo se imejte, srečno, varno pot domov želim in najlepša hvala vam, ki boste z nami tudi prihodnji četrtek ob 20. Za danes le še lep večer in lahko noč, sicer pa Frančiči in poročne sanje. Sem že kot majhna deklica o poroki sanjala, bi v beli obliki predolda z očitom stopala, tam čakal bi me ljubljeni, me peljal v srečne dni, da želja uresniči se, želelo je srce. Želja je uresničila in našla sem si ga, fanta res ta pravega in ljubeznivega, je glasba naju združila in skupaj srečna sva, ker močno se ljubiva, že poročena sva. Zaslupne dni, mogoče žiče zli.